Arbeit macht frei, ne? Se imajo tist napis, delo osvobaja človeka. Občutek zelo nelagodno, tak, težak. Pridemo noter, jaz vidim eno kolono ljudi s črtami. Sesovci, psi, ubili so, raus, šnel, raus, ne. So ti dal no flajdo, kaj zvem, jaz se ne hlače. Vsega skupaj je bilo samo dva komada obleke. Predpasnik črn s štrajfom. Čevlje. Čisto enostavno so nam dali druge obleke. Kar je vate priletelo, ko so skupaj metali. In ko si prišel tja, nisi bil nič več. To je bil umor tvoje duše, rekel ti. To je vse. To sem bila jaz, številka. Slovenija je dovolj velika domovina za vse, ne glede na to, kako zelo različni smo si. Bo pa premajhna tudi za tistega zadnjega, če bo začel izganjati druge, ki misle drugače in z njimi ne more živeti. Dobila serum angine zjutraj ob 7-8, a ne. Čez 2-3-4 ure so me že operirali in so me vzeli mandljne ven, a ne. So jim mogli naživo odstraniti mandlje in to je potekalo tako, da so jo pač zavezali na zid in jo potem sklešči vam potegnili pač mandlje in jo takoj zatem pač poslali na delo. Vsak dan se je moralo zgoditi nekaj hujšega. Kako so, na primer, gledali mame in otroke in so potem takoj otroke iztrgali iz naročja mater, ne. Oni so tam ostali, mi pa še živimo. Krutost, ki je mi vredno ne bomo nikoli doživeli in ker si dejansko ne predstavljaš, kako je na svoji koži tako stvar pač občutati, da nekaj groznega. Streljanje vsak dan pa tako dalje, a ne. Stali smo apel od 5 ure naprej, vsak po 5, 5, 5, a ne. In potem so zbirali brez, ali si ime in prime, ker tam se bil sam številka, ne. Tam se bil sam številka in potem so na tem apel placu streljali ljudi. Ne? Že sama misel na to, da bi se to lahko zgodilo moji mami, moji sestri, meni, me kar navdaja z grozo. Ob povdne so nas pripeljali pa na tako zvano kosilo. Ne? Zjutraj nismo dobili nič. In jaz bi želela mladim samo to, da ne bi nikdar več vojne bilo. Da ne bi morali pretrpeti te stvari kot smo jih mi. Odvisno, kako je bila velika posoda, je rekla za 2, za 3 ali pa celo za 5 v eno posodo brez žlic. Tista, ki je prva dobila, je s posodo letela naprej, druge za njo vlekle od ust, da bo vsaka nekaj dobila. Težko je živeti s tistimi težkimi spomini. Lepi spomini pa so na naše tovarištvo. Seveda smo morali se potem tako dogovoriti, da smo šli v tisto vrsto, kjer smo dobivali hrano take, ki smo se med sabo poznali in smo pošteno si potem tisto, kar smo dobili, tudi razdelili. Ne? So govorile, da pač ostane to pač čez celo življenje. Zelo težko povedati, tistim pa, ko poslušajo, pa zelo težko to razumeti, veste, kaj se je sploh dogajalo tam. Vedno je bila z nami tudi sesovka psom, ki je čakal na komando. Če je bilo treba
katero obgrizeti. In tudi to se je zgodilo skoraj vsak dan. Na mlade bi bilo potrebno o tem več osveščiti. Vsekakor v smer, da se strahot, če hočemo, da se ne bodo ponovile, nikoli ne sme pozabiti, da se mora spomin na nje obujati, vendar brez sovraštva in za željo po miru. Najbolj se me je dotaknilo vtisi samih taboriščnikov, kako oni doživljajo sedanjost, z kakšnim tudi humorjem jemljajo sedanjost in kako še vedno imajo to strast, to ljubezen do življenja, ne glede na to, kar so doživeli. To me zelo fascinira in impresionira. Ne boste verjeli, kako je človek intimno vezan na taborišče, zato kar naprej hodi. Ko smo se bližali Auschwitzu, je nastala v avionu, mislim, nekakšna tišina, ker smo bili vsi pod vtisom, da se bližamo tistem mestu, ker smo veliko, veliko v življenju prestali. Ne? Res ta proslava je bila čudovita. Ponesla nas je še posebej v tiste čase, da smo posebej doživljali dogodke, predvsem pa posebej še tiste, ki so tam ostali, ki niso nikoli prišli. Ada ostala tam, mati je preživela in vsi smo bili trije fanti, je bilo sreče, da smo imeli mamo, da smo lahko preživeli. Zadovoljna sem, da imamo zdaj tudi slovensko tablo, ploščo, ki jo pred 10 leti še nismo imeli in pa da je predsednik nesel svečko prižgati na ta tabla. Rad bi se zahvalil imenu vseh te gospe našem predsedniku Pahorju za tako gesto, ki je nam naredil, da smo šli kot državniki tja, moram reči, tja in nazaj. Torej, zgodovina je tu, da se iz nje nekaj naučimo in mi lahko sem razvijamo dobro vest, dobro mnenje o vseh ljudeh, da se naučimo ne razlikovati ne ljudi ne po rasi, ne po nacionalnosti, ne po veri in da se naučimo sobivati. To je najpomembno, sobivanje. Če se grozne stvari pozabijo, se ponovijo.